in iz Vikersonda skupno kar 16 skokov. Tu je Junshiro Kobayashi, precej vzgornika, dobri pogoji so danes za skakanje. Ja, pa vendarle krajši, Junshiro Kobayashi. Mislim, da bo Jelar sedaj le ujel finale, 126 metrov in pol. Ocene 4x18, 1x17 in pol, 9,3 točke bo odbitka in Jelar se je uvrstil v finalno serijo. Na petem mestu je Kobayashi, sedaj dva Japonca v čakalnici, Sato in Kobayashi, potem Tkačenko.